Lep pozdrav iz občine Pesnica. Tu v tem kraju oziroma v tej občini ravno tako skrbijo za vse preventivne ukrepe, ki jih je odredila vlada, hkrati pa skrbijo seveda še mogoče malo več za lokalne, zaradi tega, ker že imajo en potrjen primer. Gospod župan, kakšne ukrepe ste pravzaprav vse do zdaj že odredili in upoštevali? Ja, mi smo že tako na začetku prepovedali zadrževanje in uporabo vseh občinskih objektov, torej kulturnih dvoran in športnih objektov. Bili smo eni izmed prvih v Sloveniji. Moram povedati, da so občani to zelo dobro sprejeli z odobravanjem. In res je, imamo en primer. Gre za osebo v dobrih 20 letih in ta oseba ni imela večjih težav, pač povišano temperaturo in mislim, da so kar vredo preboleli. Seveda pa to ne pomeni, da je to en osamljen primer. Verjamemo, da je teh primerov verjetno še več. Zato tudi moramo vse ukrepe, ki nam jih daje Nacionalni inštitut za javno zdravje in Vlada Republike Slovenije, tudi dosledno upoštevati. Menim, da se je do zdaj naredilo dosti, da so naši občani tudi zelo, zelo disciplinirani. Vsi upoštevajo ta določila, ki so pač na državni ravni bila sprejeta in moram reči, da tudi vsi se držijo te razdalje, minimalne razdalje, tudi ni nobenih težav v trgovinah ali na bencinskih črpalkah ali v zdravstvenih ustanovah, v lekarnah in tako naprej. Vsi upoštevajo ta navodila. Moram pa povedati, da smo tudi mi takoj organizirali že štab civilne zaščite. Naredili smo svojo eno krizno številko, na katero se lahko občani kadarkoli obrnejo. To je 030 732 200 in na to številko lahko pokličejo vsi, ki imajo kakršnekoli težave. Glede koronavirusa, tudi glede dostave zdravil ali glede oskrbe otrok. Do zdaj moram reči, da je solidarnost v naši občini zelo velika. Nimamo nobenih težav z varstvom otrok, tako da vidimo, da imamo še srečo, da živimo na podeželju, ker je tudi ta socialni čut zelo visok. Socialni čut, pravite, je zelo visok, tudi solidarnost se kaže, se pravi, so se ljudje na nek način samo organizirali tudi in so se sosedo pomagali, kako? Ja, res je. Verjetno z vsemi ustreznimi preventivnimi ukrepi, ne, da se samo zaščitijo. Ja, mislim, da se je ta solidarnost in medsosedska pomoč pokazala v izjemno veliki meri. Menim, da nas bo tudi ta kriza nekaj naučila, tudi spoštovanja, tudi solidarnosti, tudi neke človečnosti in skromnosti. Tako da tudi v tem vidimo vsaj nekaj dobrega v tej krizi. Upam pa, da to seveda čim hitreje mine in da ti ukrepi, ki jih je vlada sprejela včeraj, da bodo tudi ti ukrepi zalegli in da ne bo še večje krize, kot je bila pred 10-11 leti. Zdaj, če ponoviva, med tistimi prvimi ukrepi oziroma s temi so bili tudi zapiranje šol, vrtcev, kako je zdaj z samimi igrišči, verjetno ljudi ni več, ne, da so postopoma razumeli, da tisto neko skupno zadrževanje na takih prostorih ni v pravi smeri. Ja, res je, na začetku so še bili kakšni posamezni primeri in so se starši še pripeljali otroke na igrišča, vendar ko so videli tudi medije, ki ste na to redno opozarjali, tega danes več ni. Igrišča so zdaj osamljena in tudi vidite, da vse javne površine so pravzaprav prazne. Kako je zdaj z uradi? Zaprti so, pa vendar lahko ljudje nekatere stvari kljub vsemu verjetno urejajo preko elektronske pošte oziroma po telefonu. Ja, mi urejamo tudi delo na daljavo, drugače pa smo v stalnem stiku s strankami, tako da tudi, če je karkoli nujnega, so seveda naša vrata še vedno odprta, upoštevati morajo vsa varnostna navodila, se pravi razkuževanje rok in obvezna uporaba maske, drugače pa so stranke, moram reči, zdaj tudi na upravni enoti Centru za socialno delo in Uradu za delo, da imajo seveda bistveno manj dela za strankami, ampak toliko več dela pravzaprav po elektronski pošti.
Več dela je torej po elektronski pošti, več je tudi solidarnosti med občani in občankami, kar zagotovo veseli vse in tako kot je rekel gospod župan, vsi skupaj se lahko iz vse te izkušnje tudi nekaj pozitivnega naučimo.